Spoštovani, moje ime je Boni. Sem urednik Kaktusa in sem ljubezensko triologijo napisal pred davnimi 12 leti. Vendar moram za uvod povedati kratek izvleček iz časopisa Rdeči meč, številka 1, ki je šel v Kijev 18. augusta 1919. Zavračamo stare sisteme moralnosti in človečnosti, ki jih je iznašlo meščanstvo, da bi zatiralo in izkoriščalo nižje razrede. Za našo moralnost ni primera v zgodovini. Naša človečnost je absolutna, ker temelji na novem idealu. Uničiti sleherno obliko zatiranja in nasilja. Nam je vse dovoljeno, ker smo prvi na svetu dvignili meč, ne zato, da bi ljudi zatirali ali zasužnjevali, ampak da bi sneli človeštvu okove. Kri naj teče v potoki. Zakaj samo kri lahko za zmeraj obarva črno zastavo piratskega meščanstva v rdeči prapor, zastavo revolucije? Samo dokončna smrt starega sveta nas lahko obvaruje vrnitve šakalov. Zdaj bom pa prebral prvi del triologije. Zagledal sem jo, deklica prekrasna. Morda pa bo šlo, želja jasna. Bil sem strajen, uspelo mi je, a spet neomajen. Ljubezen ni vse. Dejala mi je, da misli ni iste. Pobere naj se, ni za komuniste. Drugi del. Ti kurva nacistična in neofašistična. Moral te bom zapustiti, ker ne morem odpustiti. Revolucija ti je deveta briga, meni pa je prva liga. Res je, da si kakor san, vendar je vse to za manj. Ker če nisi za rdeče, si lahko samo za smeče. Ti imaš odklone desne, kar ni za rdeče resne, zato si lahko le prekleta od kapi kakšne zadeta. Tretji del. Zdravo, bivša draga, in močno žaluj. Saj bo naša zmaga za beg plane kuj. Bila si neodločna, od linije precej, ideja ta je močna in vedno gre naprej. Ko po zmagi rdeči zate mesta ne bo, takrat ti vse jih teči dam zadnje slovo. Ko vas sodba ljudstva usmrtila bo, sploh več ne bo nadudstva, vsod bo lepo. Hvala lepa. Ker pri svojih etnoloških raziskovanjih po Prlekiji sem naletel na zanimiv fenomen. Prleki so namreč že v 7. stoletju bili trdni krščani, ki so zavajali vsako drugo vero in jo niso hoteli sprejeti. Ko je Muhamedov nečak Ali začel širiti muslimansko vero, v 7. stoletju je ta Ali za Prleke širil hudičev nauk in zato so mu začeli govoriti vrag Ali. In še danes Prleki govorijo vrag Ale. Bilo je izdano v Kaktusu številka 1, 1. februara 1998, avtora Marko Cizl und Boni M. Logar. Naslov Najoči Peter, kako se je nabirala ta letina, se čistega vrtel apa teleteli bo konca goric. Želja in potreba po denarju te pripeli na različno poto. Najo je ta pot prijala v vinograde. Začetki so bili smešni. Pravzaprav kar vsa trgatev, a Peter je to jemal smrtno resno. Čeprav je že prvi dan zamudil in smo bili takoj priča izbruhu njegove jeze. Po začetnih prepirih, okrog števila škafov, želel jih je imeti enkrat več kot ostali, nas je znova presenetil o prihodu molitve. Po vaški cesti iz Potjanševega hrama se je peljala plava lada Niva, v njej pa kotle s hrano. Ko je voznik aktiviral sireno, je bilo začutiti napetost v zraku. Takoj zatem so se skoraj iz vseh redi začeli berači z neverjetno hitrostjo gibati na zgor po bregu v smeri zvoka že oglasene sirene. Peter se je vmes spavil, toda vseeno je bil tudi zdaj in pozneje vedno prvi v vrsti. Med nožico beračev je stopil s svojim samurajskim čopom in maskirno uniformo. Končno je tudi naša ekipa številka 12 odločila škarje in se odpravila gor. Ko nam je Hanžek, pomočnik šefa, dejal, da je to znak za malico in klub,
Vse ihti ostali smo jo dobili tudi mi. Toda Peter ni bil edini posebno šteter glatve. Po svoje zanimivo je bil tako imenovana Slovenka, ki je brala najhitreje od vseh in odločno priganjala tudi ostale, ki so bili takrat v njeni skupini. En dan je bil celo Peter, le en dan. Zanimiv je bil tudi tip, ki je trdil, da bo prekrokani, ki bo po prekrokani noči poje celega prasca, ali pa manjša ženska, za katero je njena prijateljica trdila, ta je ta dan žalostna, ker je prišel iz Avstrije njen mož in ne bo mogla na kurvarijo. Bil je tudi ozdravljen alkoholik, ki je rad pripovedoval, kako je obenem, ko mu je počil želodec, izbruhal še 2 litra vina, krvi, še 2 litra krvi in to pripovedal vse mirno. V začetku še nikoli nismo prav vedeli, da je konec dela za ta dan. Lepega dne smo se vsi zbrali v dveh dolgih vrstah do traktorjev in se spraševali, če je konec in če je zakaj tu stojimo, na kar je Beg iz naše skupine kot izstopa odgovoril, verjetno minuta za Diano, ker pa ni kazalo na to, smo se odpravili domov. Nesporna faca trgatva pa ostal Peter. Barače, ki so nabirali premalo, so postopoma odpuščali, ob tem je bilo tudi nekaj hudih besednih dvobojev. Dvakrat je bil odpušen tudi on, a Petra to ni zmedlo. Njega se ne da odpustiti, odpušeni ali ne pride drugi dan na delu. Ko Peter zopet zamudil in mu je šef dejal, da tako ne gre, ter da bo začel delati red, mu je Peter odločno odvrnil. Kaj boš ti delal red? Ti boš meni kazal, ko boš imel toliko šolo kot jaz, niti osnovne šole nimaš in na položaj te je spravil komunistična partija. Šef je odšel brez besed. Toda tudi Peter je doživljal težke trenutke. Nekega dne se je v našo skupino preselila Anica iz Galušaka pri Kulenšaku. In ko je Peter, ko je menjava skupina skoraj vsaki dan, en dan gostoval tudi v naši, je v preprosti Anici na tem natrt oreh. Branje groze ob nej ni pomenilo renarenja, pravzaprav ni imel ga niti za hip pojeti izpod njenega nazora, kaj še da bi se sprehajal med redmi, kot je bila njegova navada. Drugače pa je bila Anica po svoje kar zabavna in smo skupaj kar po gostu kaj duhovičili. Do konca trgatve, ki je trajala kak dober mesec, smo ostali redki. Neki so bili odpušeni, nekim se več ni dalo, a med nami, ki smo zadnji dan strali tudi v snegu, je bil Peter. Splezite na drevo, drevo, naj vas trnje ne moti, vzemite akacijo in jo na to spohajte, ocvrite jo lepo, vzmesi moke in jajc in jo jejte, naj vas nič ne briga, da je največji reški stadion Kantrida. Dobar dan, čas pa je tudi za tedenske novice 12. junija, se mi zdi, 19.2006. In veste, kaj se je ta teden? Začel se je mundial, seveda, to smo vsi gledamo, navijamo včeraj za ene, danes za druge. Tako da je skoraj zasenčil politiko, ne, dovolite, da si malo pira sluknem, ker je ta govor res na govor. Hvala. Ubili so tistega iz Al-Kaide, veste, tistega tipa, pa Blair se nekaj na televiziji pojavljal. Tony Blair je tudi v pizdi, veste. Preveč mu očitajo, da se z Bushom pederiše, ne, oprosti zrazo, saj veste, danes že mladi uporabljajo vse in preveč sem v družbi z mladimi, ko jih intervjujam za razne športna tekmovanja, ki se pripravljajo tukaj in v Avstraliji, blizu tega je tudi Melbourne, ne, seveda. Torej, tedenski pregled bi morali začeti z tragično novico o koprivah, ampak ker vam nočemo pokvariti dneva, bomo začeli z veselo novico, ne? Ne glede na to, da se slovenski nogometaši niso uvrstili na svetovno prvenstvo, so
Malo pred svetovnim prvenstvom prijateljski tekmi premagali Trinidad, ki se je uvrstil na svetovno prvenstvo in je Poljske, dva vsipa, kako bi tu prleke rekli, ne? In zato je lahko Slovenija zelo ponosna na svojo državo, ker je premagala Trinidad in Tobago.